Radio Maribor. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Dobro jutro. Tako danes pravimo že 26. v tej tretji sezoni, v naši družbi, v našem kauču, skoraj da domači dnevni sobi, pa Rina. Rina, dobro jutro. Zdravo. Nisi prvič v našem studiju, ne? Res je, ja. Ampak danes bo pa prvič, da te bomo slišali v živo takole. Tako zapeti, je, ja. Rina, zdravim pripeljala še Mateja na kitari. Matej, dobro jutro, ne? Živa. Tudi tebi. Iz Ljubljane vajo je pot pripeljala v tem jutru. Najbrž fina, ne? Zelo hitro sva prišla, ja, res. Drugače, na Štajersko vajo večkrat vodijo poti? Mene kar velikrat, ja, moram reči. Tako da. Samo zaradi glasbe ali tudi zaradi česa drugega? Zadnje čase večinoma zaradi glasbe, včasih pa še kaj drugega, tako da. Verjamem, da od danes naprej še veliko, veliko večkrat, ne. Ko te bodo ljudje slišali, ko te bodo prepoznali, si bo želeli morda spiti kakšno kavo s tabo ali pa te izkoristiti na pozitiven način. Pa ne samo zaradi glasbe, morda tudi zaradi tistega tvojega drugega dela življenja. Kakšen je, bomo spoznali danes tam do 9. ure. Zdaj nas pa le dobro prebudita, ne? Z dobro glasbo, zato tudi so naša sredina jutra. Življenje je prestiž, pravi Šarina. Je res? Ja, pa je treba delati za drobiž, ne? To je pa druga plat. In to bomo slišali tudi v tem trenutku. Uživo. Zdaj veste, če še niste z nami na Facebooku, na spletni strani, na portalu MMC, le kliknite in nas poglejte. Rina, dobro jutro. Besede prazne, polne lačnih ust, site papirjev, grejo na dopust, pravica na plaži, v senci počiva, vsega je kriva, blazina napihljiva, če nam ustreza pamet, so limonu ne pojejo mimo in preganjajo zimo, življenje streže nam limonado na bosih nogah, pogrešamo prado, lavi ebe, življenje je prestiž in what the hell je treba delati za drobiž, vodi to, kar si, recepta boljšega ni, da v glavi ti zmanjka soli, lavi ebe, življenje je prestiž in what the hell je treba delati za drobiž, vodi to, kar si, recepta boljšega ni, da v glavi ti zmanjka soli, taratam, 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 taratara, taratam, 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 taratam. Zjutraj budilki se ne upremo, morje stere otipov podremo, naše misli rišejo čačko, ko plešemo tango, zobno krtačko, ko se nam zdi, v zvezde strmimo, štejemo ovce in iščemo rimo, življenje naše je ekstravaganca, koranjem ponosne privošči nam spanca, lavi ebe, življenje je prestiž in what the hell je treba delati za drobiž, bodi to, kar si, recepta boljšega ni, da v glavi ti zmanjka soli, lavi ebe, življenje je prestiž in what the hell je treba delati za drobiž, bodi to, kar si, recepta boljšega ni, da v glavi ti zmanjka soli, resnica boli, ko pamet znori, kaj je in kaj omes, kaj je šov in kaj zares, zgodba neslana, vest neoprana, prašajo v glavi je ples. Lavi ebe, življenje je prestiž in what the hell je treba delati za drobiž, bodi to, kar si, recepta boljšega ni, da v glavi ti zmanjka soli, lavi ebe, življenje je prestiž in what the hell je treba delati za drobiž, bodi to, kar si, recepta boljšega ni, da v glavi ti zmanjka soli, i, i. O, o, o. Jutranja kava
z živo glasbo. Rina nam jo tako prinaša uživo v tem jutru. Lepo, da je slišati tako zelo zgodaj. Tudi zate lepo peti tako zelo zgodaj. Pravzaprav ja, med petjem se počutim res sproščeno. Tako da to je še najboljši del jutra. Najbrž pa najbolj zgodni koncert, ne? Tako, to kar, pa res, ja. Kar je bil še do zdaj. Si bolj večerni tip, bolj jutrni tip. Kdaj je tisti tvoj čas, ko se lahko najbolje izražaš? Definitivno večerni oziroma nočni tip. Glede na to, da ne piješ kave, ne? Kako pa zdržiš potem zvečer? Kaj je tista tvoja? Črni čaj pomaga, zbudi. Kakšen poseben? Ne? Z mlekom. Dobro, so že dva, ki užujeva čas z mlekom. Marsikdo ne razume tega, čaj pa mleko ne gre skupaj, ampak gre, ne? Imaš rada tudi takšne čudne kombinacije, so še kakšne druge kombinacije v hrani recimo ali ne? Pa zdaj se niti ne spomnim, da bi kaj... Se mi zdi, da včasih kar tako preprosto, brez kakšnih dodatkov, sem zelo tako, se pravi, ja, preprosto, ne. Kaj pa je zajtrki, če smo že zjutraj, ne? Prej smo že malce govorili o naših slavnih rogličkih, ki nas čakajo kmalo. Si tisti tip, ki zjutraj ne more brez zajtrka nikamor, ki si ga more pripraviti ali ga raje preskočiš? Potrudim se, da vsaj nekaj pojem ali pa spijem, ponavad prestanem pri jogurtu, ne. Če se mi kam mudi res zjutraj, drugače pa včasih si pa vzamem čas, pa potem naredim tako, kot je treba, ne. In takrat je kaj na mizi? Zelo velikrat jajca na najrazličnejše načine, kaj še. Ja, pa sadje, pa jogurt. Pa čaj, ne smije manjkati, ne. Ne paš. Ali zjutraj ne? Zjutraj si ga ponovat ne delam, ponovat si ga popovdne. Angliški način, ne? Ja, tisto. Ja. Pa se vzameš prav čas takrat za čaj, ne, in rečeš, to je mojih 5 minut, 10, 15, da umiru spijem, da se sprostim. Dejal sem, ne, da si zelo zanimiva umetnica. Umetnica, absolutno, ker razen glasbe je še to slikanje, potepanje. Ne, tako, ja. Rada se potepaš, pa predvsem besede, ne, in slovenščina je tisto, kar je nekako ti zlezlo pod kožo. Ja, ne vem, ko sem bila, se pravi, mlajša, zdaj seveda ne govorim knjižno, zborno, ne. Ni treba. sem že, pravzaprav, ko sem se naučila pisati, sem že takoj hotela zgodbice pisati. In potem sem razmišljala kasneje, kako bi zdaj te zgodbe nekam vključila, ker se mi je zdelo, da je premalo samo pisanje, pa sem pa rekla, pa bom pa začela glasbo ustvarjati, ne? Tako da se je to vse nekako združilo. Se piše kakšna knjiga tudi, zgodbice? Kaj takšnega v ozadju nastaja razen besedil, katerih avtorica si sama? Moj način pisanja je zelo zgoščen in so mi že takrat rekli, da nekako bolj vidijo pesmi v tem, kar pišem, tako da ne vem, če zdaj edin, če bi se potem, ne vem, čez veliko let, da bi se tega lotila. Ampak ne, zaenkrat nimam takih težen. Je pa res, ne, da praviš, da mnogi avtori ne slovenski pravijo slovenščina, trd je jezik, težek zapisati, ne da se. Ti pa praviš ravno nasprotno. Ja, meni se zdi slovenščina res naravna, ker je moj materni jezik in enostavno najlažje se izražam v slovenščini, imam tudi besedni zaklad. Ja, bila sem tudi res knjigožer, ne, predvsem v osnovni šoli cela knjižnica je bila požrtano. In to pusti dobre posledice, ne? Ja. Tudi najbrž na glasbi. Dobro, dajmo mi nadaljevati z glasbo, če smo že pri tem. Kot sem dejal, ne, besedila so vsa tvoja. Ne? Tako je, edino, zdaj pri teh predstavljenih skladbah ja, ne. Sem pa tudi stilno Majeričem sem sodelovala, no, on mi je tudi napisal besedilo za pesem. Več kot Cekin, ja. Drugače pa si sama pišem, no. Fino. In mi jih bomo slišali v tem jutru tam vse do 9. ure. Kot naslednjo, naprej. Ja, gremo naprej, ne? Ker je potrebno naprej. Tudi v tem jutru. Pa gremo naprej. Zrino, živo na Facebooku, na spletu, na portalu MMC in pa seveda na Radiu Maribor. Thank you.
naš gib kot nov pogled zaslon. Zdaj so taki časi, zdaj so taki časi, polagam tlak, ni brez napak. Čas beži počasi, čas beži počasi in zdaj vse mirno gre naprej, gre naprej. Malo se ostavi in podarim nasmeh. Taki so časi, ne pozabi vsega, kar smo, saj nam še vedno lahko je lepo. Tari tam nosimo v očih, je z nami ta razširja smeh in skupaj iščemo poti. Malo se ustavi in podarim nasmeh. Na poljih sanj je tvoj sijaj, ni treba ga iskati, ni treba ga iskati, ne grem nazaj, zakup ograj. Tu želim ostati, tu želim obstati in zdaj vse mirno gre naprej, gre naprej. Malo se ustavi in podarim nasmeh. Taki so časi, ne pozabi vsega, kar smo, saj nam še vedno lahko je lepo. Tari tam nosimo v očih, je z nami ta razširja smeh in skupaj iščemo poti. Malo se ustavi in podarim nasmeh. Vse naj bo kot prej, naš dih kot nov je, vse naj bo kot prej. Vse naj bo kot prej, naš dih kot nov je, vse naj bo kot prej. In zdaj vse mirno gre naprej, gre naprej. Malo se ustavi in podarim nasmeh. Taki so časi, ne pozabi vsega, kar smo, saj nam še vedno lahko je lepo. Tari tam nosimo v očih, je z nami ta razširja smeh in skupaj iščemo poti. Malo se ustavi in podarim nasmeh. Vse naj bo kot prej, vse naj bo kot prej, vse naj bo kot prej, vse naj bo kot prej. Kdaj? Prej, Irina. Pred korono. To se pravi, ta pesem je to popolnoma koronska. No? Nastala tudi v tem času. Ja, ker sem delala na šoli, ne, in so to z maskami, pa pravila, pa ja. Uh-huh. No, sej, tudi v času korone, če bila v naši družbi, ne, bi bila maska kar spremljevalka. Danes pa ni treba, zato lahko tudi lepo vidimo, lepo slišimo in odpremo usta tudi kaj dobrega pojemo. Rogličke, naprimer, ne? Sta za? Seveda. Čeprav naša gostja pravi, da raje kot kakšno kavo uživa v rogličkih, kaj ne, Darina, dobro jutro? Jutro, ja. S kakšno kavo te ne bi podkupili, z rogličkih pa ne brš ja, ne? Ja, sem že dva pojedla, se so veliki pa. Bo šlo vseeno, mislim, petje in vse ostalo zdaj po takem mobilnem zajtrku? Zdaj sem se podkrepila, tako da, zdaj sva se, ne? Sva se skupaj z Matejem, je tudi ja. Matej je v naši družbi, ki te spremlja. Rina, med vsemi temi umetnosti, ne, temi dejavnostmi, ki jih počneš, kdaj je prišlo pa do te skupne točke stične s petjem, ne, z glasbo? Prav zares sem začela 2013, ja. Takrat nekako, ja, prva pesem. Kaj pa tako v življenju prej, recimo, ne vem, kaj so bili že, kakšni šolski zbori, da si ugotovila, jaz bi bila pa pevka, jaz imam pa posluh. Ja, a? To je pa tako zelo zabavna zgodba, pravzaprav za moje starše sicer malo manj. No, tako, starši so od nekdaj poslušali radio, ne,
In ja, tam nisem še znala pravzaprav brat, ne, pa tako, kar sem slišala, sem odpela, ne. Uh-huh. Ampak to je tako zgleda, da sem sred noči, sem se spravila, sem si en tak seznamček naredila pesmi, ki sem jih slišala na radiju, ne, in potem sem jaz to na ves glas odpela, ne, pa niso bili preveč navdušeni. Sredi noči? Ja. Dobro, sosede so imeli kakšne bližnje, so uživali v svojem koncertu ali... V hiši smo bili, okay. Tako da... Ja. Ni bilo kakšno stanovanje takrat, ne. Bi bilo najbrž še težje. Kdaj pa potem res prišlo do tega, se dejala, jaz pa imam nekaj, ne? Jaz pa bi. Ja, v osnovni šoli so ugotovili, oziroma že v vrtcu so ugotovili, da imam posluh, pa smo bili tudi enkrat na radiju, en tak zborček smo imeli. Ne? Potem ja, v osnovni šoli smo zborom nastopali, pa šolske proslave, seveda, kdo je pel himno. Ne? Mm-hmm. Ti najbrž zmeraj. Ne? Ja, ja. Ja. Potem v srednji šoli niti ne, sem se bolj učenju takrat posvetila, z matematiko sem se ukvarjala 4 leta, ja, mm-hmm. Pa se ne rada spomnim to. Dobro, ne bomo potem o teh spominih, ne, rajo ne. Lepih. Kaj je tudi slikanje, ne, je tvoja, mm-hmm. tvoja velika strast. Ja. Ja, že v osnovni šoli sem tako kazala zanimanje za to, pa sem se razvijala. Zdaj ni to nekaj, da bi rekla, da bi bilo profesionalno, ne? Pa nekako še gojim ta talent, ker se mi zdi škoda, da bi ga opustila. Ne? Jaz recimo totalni antitalent za slikanje, ne? Se da priučiti tega ali pač ti je to dano tako kot glasba in petje? Ja, na nek način ti je dano, po drugi strani pa se mi zdi, da če zvajo, da se tukaj da tudi kaj narediti, no. Uhum. Je pa res, da nekaj ti je že dano, ne? To je tako, ali ti je dano, potem moraš pa še delati. Ne? Zdaj, kakšno igro z risanjem, zrade graš, ne vem, kaj Pictionary je bil, ne? Včasih zelo aktualna, ali pa Activity, ko je treba risati. Si tam preveč precizna, natančna ali znaš narisati, da hitro ugotovijo? Ja, glede tega pa sem, se pravi, ko ustvarjam, sem rada sama zase. Se pravi, v samoti, uhum. Rada imam motive iz narave, včasih kakšne portrete, tako da nisem tip človeka, ki bi nahitro nekaj. To pa, ja. Si vzameš čas in res narediš ja. Isto dovršeno. Si ja, hitro ja. Zadovoljna ali si preveč pikolovska? Pikolovska. Ja. Seveda, lektorica. točno, to je pa še tisto tretje področje, o katerem smo že malce govorili, ne? O ja. Slovenskem jeziku, predvsem ta jezik, ti je zelo, zelo, zelo blizu. Ne? Uh-huh. Po svoji lastni volji ali po volji koga drugega? Kaj pa vem, ker imam več stvari me je zanimalo, pa tudi v osnovni šoli pri slovenščini sem kar poznala sem določene stvari in zmeraj so se nekako učitelji pol name obračali. Pa sem pa rekla, ja, potem pa bo kaj iz tega, ne, mm-hmm. če grem v to smer. Zdaj si tudi inštruktorica, ne, mm-hmm. zelo stroga. Ali radi pridejo k tebi, ali pridejo s strahom, se že ne. Tresejo, ko stopijo skozi vrata. Ne, rečejo, ne. Najhujša ura v mojem življenju me čaka. Ne, jaz se pravzaprav na njihovo raven pač spustim, hkrati pa zahtevam, da se naredijo določene stvari. In kje imamo največ težav ali pa tisti, recimo, ki rabijo pomoč? Kaj jih ne bolj? Težave so, če so že prisotne učne motne, ne? Uh-huh. Potem včasih tudi... kaj družinskega, da kaj v družini ne štima, ne, potem se pa vse skupaj, ko bi rekla, nabere, mm-hmm. ne, in izbruhne na nek način, ne. Kje pa dobiš največ ošpic, ko vidiš, kaj, ko so vejice napačno postavljene, ko so napačni skloni, kaj te ne bolj zmoti, ko bereš kakšno besedilo in rečeš, jo, to pa ni vredo? Ja, moram reči, da v zadnjem času, zdaj, ko tujce poučujem, ne, je pa drugačen pristop, ne smeš biti preveč tak uh-huh. strog z njimi, ne. In sem se po drugi strani tudi tega naučila, da se malo zadržujem, no. Tako da ja, takrat, ko me zmoti, ne. In tudi včasih, ko se še nisem s tem ukvarjala, sem kaj poslušala na televiziji, pa, oziroma sem tudi videla podnapise, ne, pa sem takoj komentirala, to pa ni v redu. Dobro, gremo glasbi, ne? Ja. Kako si pa pri svojih besedilih pikolovska, natančna, kdaj si zadovoljna, da so dovolj dovršena, da jih spustiš v svet? Ja,
Se pravi, pri prvi življenje je prestiž, tisto sem pa pisala eno leto, ne pretiravam. Prav eno leto. Dobri živci. Zdaj, ja, v zadnjem času pa se posvečamo tudi temu, da več pojem, se pravi, in pomaga mi tudi to, da bolj nekako improviziram in da se, da besedilo napišem v hipu, se pravi, da je to nek tak bolj spontan trenutek. Tako da zdaj se pa lotevam z tega, kako bi rekla, z tega zornega kota. Ja, dobro, ja, to ti bo še danes zelo prav prišlo, da boš v hipu kaj napisala. Zakaj? Kakšen izziv te čaka? Ja. Razkrijem ti kmalo. Zdaj pa gremo k tistemu, kar pa velja. Čeprav je naslov nič ne velja. Ja, kaj pa vemo, le. Bomo prisluhnili in si sami ustvarili torej svoje mnenje. Rina, uživo, na Facebooku smo, na spletni strani, da vas spomnim, na portalu MMC, tako da se nam le pridružite. Kanjam čas, zato pred mano rad beži, vsak hic je resna stvar. Življenje ni lepotica, je značaj, ne obupuj, če svet je tuj. Postav dvoličnih ritmih, ki majočih strun, dor zna, nič ne velja. Če ne mara frutka in rad cepeta, pod tujimi ušesi stikamo glave. Je mar v zaledju škurnja blišč nekdanje slave, vsak hic je resna stvar. Življenje ni lepotica, je značaj, ne obupuj, če svet je tuj. Postav dvoličnih ritmih, ki majočih strun, dor zna, nič ne velja. Če ne mara frutka in rad cepeta, za hip ujamam čas, je moj dom in moj pristan. Za hip ujamam čas, je moj dom in moj pristan. Pot se ne konča, pot se ne konča. Pot se ne konča, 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 ne obupuj, če svet je tuj. Postav dvoličnih ritmih, ki majočih strun, dor zna, nič ne velja, če ne mara frutka. Rad cepeta, za hip ujamam čas, je moj dom in moj pristan. Za hip ujamam čas, je moj dom in moj pristan. Za hip ujamam čas, je moj dom in moj pristan. Za hip ujamam čas, je moj dom in moj pristan. Jutra ob kavi. Z Radia Maribor. In Rino danes takole uživo, ki nas prebuja. Rina, prej sva že v športu dejala, se dejala, ne šport, od vseh teh umetnosti ti pa ni ne bolj blizu. Ali je kakšna stvar? V osnovni šoli so tudi napisali, se pravi, ko so naše osebnosti, nekako, ko so nas, ja? Se pravi, opis osebnosti, ne, so napisali. Ja, da mi je športna vzgoja že malo bolj blizu in da mi ni več v breme. Kako zelo blizu ti je pa košarka, bomo pa tudi premerili v tem trenutku. Aha, ja. Pridi bliže. Vsi tisti, ki se zami samo še na radijskih valovih, zdaj je čas, da malce tudi preklopite na naš video prenos, torej na naši spletni strani, na Facebooku. Da, športni izziv, košarka, 25 je že bilo v tej sezoni, trenutno Batista Kadilak z 18 točkami najboljši, na zadnjem mestu pa trenutno Alex Volasko z 3. Jaz upam, da bo Rini šlo dobro, malce je preizkušala, ne?
držimo pestirira, da bo. Dobro, minuta je tvoja, jaz ti bom malce vmes odšteval, da boš vedela kako in kaj. Začnemo torej z dveh točk, potem pa v minuti samo izbiraš ena, dve, tri kombinacije, kakorkoli. Poskušaj pa čim bolje narediti. Pripravljena? Ja. Ok, pazi. Tri, dve, ena. Prvi met za dve točke je še malce previsoko in že prvi odboj žoge, ki se je odbil čisto na drugo stran, na drugo stran našega studija, tako da za dve točke, bravo! Prvič za dve točke, tako da dve že imaš na svojem konturina. Zdaj se odločila, da gre za eno točko. Malce premočna žoga. Drugi poskus, bravo! Sma že pri treh, tako da si se že zanačila z Aleksom Bolasko. Evo, za dve točki ponovno Rina, bilo je blizu, ampak spet je tak dolg odboj. Dobro, žoga je pristala na naši mizi, da ni šlo predaleč. Za eno točko spet poskuša. Bravo, Rina, to je zdaj že štiri, kar pomeni, da zagotovo ne boš na zadnje mesto. Bravo, naslednji met za eno točko in že pet. Malo še 15 sekund, tako da malce pohiti. Odlično, šest in še zadnjih 10 sekund. Odločila se je, da bo poskušala za dve točki Rina. Odstavljeni, pazi še, 5, 4, 3, 2, 1, zadnji met, uspešen, bravo, to je pravličnih 7. Ni slabo, ha? Zadovoljna sama sabo, ali si pričakovala več, ali še manj? Pravzaprav, 7 je kar lepa številka, ja. Je pravlična, verjameš v pravlična števila, verjameš v numerologijo? Ne, to ne, sam pravlična števila so simpatična. Dobro, zmenjeno, morda jih vključiš v tvoj naslednji izziv, ki ti ga zdaj damo. Ne? Zdaj, če bi ta športen, da malce zadihaš, boste pa zdaj z Matejem ustvarila kakšno novo, svežo skladbo, 30 minut na voljo. Uh-huh. Glede na to, da pišeš besedila, po mojem ne bo problem, bo pa najbrž tudi pri melodiji malce Matej pomagal. Bo? Ja, ni problem. Ja, pa seveda bo. Tako da 30 minut, ko se vrnemo nazaj, pa bomo slišali kaj novega, svežega, ustvarjenega zjutraj v našem studiju. Sprejme ta izziv? Sprejmeva. Dobro, še vsi so ga za zdaj, zakaj ga ne bi tudi vitva. Rina, dobro jutro, v tretje pa tudi Matej, da ga ne bomo tako ven izpustili, ne? Matej je kavar, ne? Obožuje kavo? Ha? Ja, mislim, ne, redko, no. Ma ja? Sam in tja, ja. Razen, ko te tako zjutraj prebudimo, ko je treba zgodaj na pot. Če treba ob štirih ustati, ja, pa ja. Pa še šofer moraš biti, ne? Ja. Rina, kaj, te nič ne mika recimo vožnje z avtom, da bi se kdaj sama osedla za volan, odpeljala, kam, ne? Imela sem 120 ur, pa ni šlo skozi. Pet dobro. Različnih inštruktorjev, tako da. V čem je bil problem? So že gotovili? Že sama nisi gotovila. Vse, se pravi, nisem znala določiti, koliko sem stran od roba, koliko moram iti globok v križišče. Ampak nisi še obupala? Mogoče je boljš, da ne vozim za ostale udeležence v prometu. Je super, dobro, tako da vemo koga, kdaj poklicati za vožnje, ne. Kaj pa kot sopotnica, si dobra sopotnica v tej? Ja. Znate nasmejati z dobro voljo spraviti, da se ti zjutraj ne drema, ne spi za volanom? Ne, nisem inač dremal, ja. Dobro. Je fino, tudi nam se ne drema, ne, ker se prebujemo z dobro glasbo in tako je tudi prav v tem jutru. Na pol poti, mi smo že čez polovico tega današnjega jutra. Ampak to pa je naslednja skladba, ki jo bomo slišali. Ni omenjen kakšen avtomobil. Ne, so je pa velikrat znanci slišali, ne, medtem ko so vozili, pa so pa rekli, slišali smo tvojo pesem. Kar je pa fino, ne? Tudi ko sama sebe slišiš, ne veš tako na radio, ne, ki je v avtomobilu. Zdaj, ta pesem pravzaprav govori o kompromisih v nekem odnosu, no, tako da se srečaš na pol poti, pa hkrati tudi zelo vodno obarvana, no. Dajmo jo prisluhniti, da bomo videli, o čem je govor. Rina, uživo! Na Facebooku, spletu, portalu MMC kliknite in nas tudi gledajte. Srce vse ve in pamet zna, zato računam na oba, vsak njun trik že poznam. In cenim, kar narava da. Razpenjam svoje mreže, potapljam se na dahlovin kisik,
med viharji pod gladino. Ujemava v tišini se globin, predaj se mi na pol poti, na pol poti. Predaj se mi na pol poti, na pol poti. Predaj se mi na pol poti, na pol poti. Predaj se mi na pol poti, na pol poti. Začutim moč tvojih plavuti, a me že spet odrivaš moč med nama. Naj ne bo za mir, ko hoče vsak v svojo smer. Razpenjam svoje mreže, potapljam se na dah novin kisik, med vihari pod gladino. Ujemava v tišini se globin, predaj se mi na pol poti, na pol poti. Predaj se mi na pol poti, na pol poti. Predaj se mi na pol poti, na pol poti. Predaj se mi na pol poti, na pol poti. S tokom plavava, v misli stružena. S tokom plavava, v misli stružena. Ujemava v tišini se globi, razpenjam svoje mreže. Potapljam se na dah lovim kisik, med vihari pod gladino. Ujemava v tišini se globin, predaj se mi na pol poti, na pol poti. Predaj se mi na pol poti, predaj se mi na pol poti, na pol poti. Predaj se mi na pol poti. Na pol poti. Jutra ob kavi. Z Radijem Maribor. To se naša Jutra ob kavi, Rina, nas danes prebuja na svojimi avtorskimi skladbami in enen izmed tistih, ki uživa, verjamem, da tudi v prelepih besedah, ki jih zna tudi sam lepo bolj napisati kot povedati, je naš glasbeni urednik Gregor Stremecki. Dobro jutro, Gregor. Tudi jaz se včasih znajdem takole na pol poti, ne, v precepu. Ne. Mislim, da skladba lepo zaobjame, ne, te občutke, da v bistvu oba morata nekje popustiti. Ne. Pa si ti tista, ki prva popustiš? Odvisno. No, odvisno. Kristjan, ti? Ja, jaz absolutno prvi popustim zmeraj. To dobro, jaz sem nežna duša, ki pač ne mara, da je nekaj ni razčišteno in hitro popustim. Popustiš za boljši jutri, ne? Tako ja, nekako. Ne? Ja, za boljši že danes, kot pa jutri. Za boljši, res. Rina Slaviska si. Rada imaš slovenščino, besede, metafore. Koliko si ti stroga do slovenskih besedil v glasbi? Kdaj spremljaš, prebiraš, te kdaj kaj zmoti? Me zmoti, ampak zdaj vsak glasbenik ima svoj krog, a ne? Uh-huh. Edin, včasih se mi zdi škoda, no, ko bi besedilo, ko ima potencial, pa so napake noter, ne? Slovnične? Tudi kakšne slovnične, ja, brez da bi, pa, oziroma, to je pravzaprav kalk, no, iz nemščine, ne? Uh-huh. Tako da, take stvari, to je pravzaprav, čak malo. Zdaj sem, možgani so zatopirani. Ampak kje je razlika, naprej, če poješ v dialektu, ne, to odobravaš, verjetno te to jo, ne zmoti, ne, ne? Dialekt ne. Je posebno nekaj drugega. Ne? Ja, tako. Tudi ti v bistvu ne poješ v zborni slovenščini, ne? Včasih opletam kakšne besede, ne, ki niso, se prav, knjižne, ne. Ampak se to, da tebe ne brš, ne, svojo osebnost tako daš tudi noter, ne? Ja, da je malo bolj žmohtno. Mogoče še to, preden gremo na skladbo, ki me res zanima, kaj nastane v desetih tvojih minutah. Tvojih pet minut je gremo. Še lahko kaj povem, lahko tudi kaj sebi še povem. Ni problema, ampak zanima me še samo malce, da spoznajo naši poslušalci tvoja ekipa glasbenikov, verjetno sama ne ustvariš se glasbe. Uh-huh.
Kdo so ti tvoji sopotniki na tej barki, ki se reče glasba? Wow, ha, metaforično. Aplozira. Se pravi, Kevin Kuradin in Clifford Goylo, ne, zdaj sodelujemo ja, že od 2021, tako da smo kar kako, pridni. Kako stroga si do... Se je težko ne, nekomu zaupati takole. To je zelo osebno, ne, da ti v bistvu nekdo napiše glasbo, ti napišeš tekst. Zavrneš daj kakšno skladbo oziroma uglasbitev tvoje poezije? Saj pravzaprav je tako, da zadnje čase je najprej glasba, potem pa jaz besedilo napišem. Ne? Kaj pa, če ti glasba ni všeč? Če mi glasba ni všeč, potem zavrnem. No vidiš, se ne najdete na pol poti nekje? Ja, obstaja pa tudi varianta, da mi je po svoje všeč, a ne? A, vidiš. Ne, tako da... Okay. Ampak je treba kaj popraviti, dodelati, spremeniti mogoče. Pa niti ne, že v osnovi me nekaj pritegne. Pa niti ni pomembno, a je iz, ne vem, ali diši po 80-ih ali po 70-ih, ne. Pa mi je vseeno lahko všeč, tista melodija me pritegne, ne, in potem nekako, ja, se kam, srečamo na pol poti. Kam pa sama umeščaš to svojo glasbo? Ja. Kam jo umeščam? Ja. Ko te nekdo vpraša, ne, kakšna si glasbenica, ne, kakšen slog gojiš? Pop? Seveda pa raziskujem znotraj popa. Ja, se pop je lahko art, so rekli, ne? Pop art, ne? Lahko je, lahko pa tudi ni, ne? Ja, ja. Mene da že ni, prav zanima, ne? Aj popast, ne? Ja, tako, da ni popast, viš dobro več. Tebe tudi zanima, ne? Kaj je nastalo v tem? Mene zelo to zanima, ker zelo rad imam te hipne stvari, ker se mi zdi, da se nekatere stvari v življenju zgodijo lahko zelo takole v trenutku in so lahko zelo dobre, lahko pa tudi ne, no? Ampak v tem trenutku verjame, da bo super. Kaj je nastalo torej vajnem izzivu, ne, tem glasbenem, da slišimo, kaj sta naredila. Je kakšen naslov? Za vse je še malo prezgodaj. Za vse je še malo prezgodaj, v redu. Dobesedno. Izvolite, Rina in pa Matej, da vidimo, kaj je nastalo. Torej, o tem glasbenem izzivu v 30 minutah. Za vse je še malo prezgodaj. Zapirajo se mi oči. Na žalost ne pijem kave. A črni čaj me poživi. Greva na rogličke, poslušat jutranje ptičke. Ko jutro se zbudi, ponavadi še mižim, ker rada sem po konci sredi noči. Greva na rogličke, ne potrebujeva žličke. Ko jutro se zbudi, pozabi na dieto, naj izginejo vsi. Ko jutro se zbudi, pozabi na dieto, naj izginejo vsi. In že razvečni. Wow, bravo. Iskal sem rime na rogličke, ne? In to so lahko ptičke, pa pazi sedaj, kaj bom rekel, in tudi žličke. Ja, tudi te so bile. Tako? Jaz sem sicer... Pa čričke. Čričke, to tudi, ja. Jaz sem sicer prišel do kakšne bolj obskurne besede, ampak... To si ni, samo ti. Samo si, jaz. Ti, ja, no. Jaz ne. Dobro. Ne, ampak vredo, je super, ne? Je težko tako ustvarjati hipno, kot ti nekdo reče, glej, zdaj je treba nekaj narediti, ali ti pritisk godi? Pravzaprav mi. Ja. Pod pritiskom se mi je že zgodilo, da smo imeli en špil, pesmi pa še ni bilo. Oh. In potem sem napisala v enem dnevu pa pol
In naslednji teden smo že izvajali, sem se naučila. In da. Je fino. Kakšna pa je tista ekipa, ki te spremlja? Ne? Danes je zraven tebe samo Matej. Kaj pa drugače, ko pridemo na kakšen koncert uživati v tvoji glasbi? Ja, se pravi, naslednji teden bom v Bohinju nastopala. In sicer z Blažem Pahorjem je pa klaviaturist, no, tako da zdaj raziskujem tudi druge variante, ne, tako da mogoče bomo pa kdaj še sodelovali, ne, vsi skupaj. Torej, zaenkrat bolj akustično vse skupaj. Ja, ja, ja. Ker ta tvoj slog stil, ne, ki ga poslušamo, je malce drugače, ne. Bi morala biti kar velika ekipa, najbrž, ne. Ja, sej to je tudi nekako v načrtu, ampak gledamo tako dolgoročno, ne. Zdaj, zaenkrat postavljam, raziskujem, tipam. So pa ti akustični nastopi verjetno najlepši, ne, nekako, ne. Ja, taki intimni so, ja. Intimni so, ja, vidiš. In tak še ni bil tudi današnji. Ne? No. Čeprav smo ga delili z mnogimi našimi poslušalci in gledalci. Matej in Irina, hvala, da ste se pripeljali tako zelo zgodaj zjutraj. Da, jaz upam, da še kdaj, če ne drugače, pridite na kavo in rogličke ali pa čaj in rogličke. Pogledati te mariborske jutrne ptičke, kot ste sama zarimala. Za konec pa brez obljub, čeprav daj to obljubo, da prijeta in se vrneta še kdaj. Zmenjeno? Zmenjeno. Izvolite. V temni sobi tiho piljem te do vrat, ukradem ti poljub, ukradem ti poljub. Gledam te, ko spiš, pazim, da se ne zbudiš. Daj, razkri mi svoje rane, čutim tvoj utrip in potolažim se za hip. Kar naj pokonča te skane, jutro je, zapuščam te in razblinjam se v praznino. Sprašujem se, ali že konec je in kdaj lahko spet pridem mimo. Da v temni sobi tiho piljem te do vrat, ukradem ti poljub, ukradem ti poljub. Dobro me poznaš, a mi ljubezni ne priznaš. Včasih brez obljub, včasih brez obljub. Ne odpri oči, ostani brez skrbi. Saj viš, da ne gojim zamire. Sprašujem se, ali že konec je in kdaj lahko spet pridem mimo. Da v temni sobi tiho piljem te do vrat, ukradem ti poljub, ukradem ti poljub. Dobro me poznaš, a mi ljubezni ne priznaš. Včasih brez obljub, včasih brez obljub. Včasih brez obljub, ukradem ti poljub. Vsako noč uživaju predstavi, je samo v tvoji glavi, je samo v tvoji glavi. Vsako noč uživaju predstavi, je samo v tvoji glavi, je samo v tvoji glavi. Da v temni sobi tiho piljem te do vrat, ukradem ti poljub, ukradem ti poljub. Dobro me poznaš, a mi ljubezni ne priznaš. Včasih brez obljub, včasih brez obljub. Včasih brez obljub, ukradem ti poljub. Včasih brez obljub, ukradem ti poljub. Rina je bila v naši družbi. Hvala za to lepo, lepo jutranje prebujanje, Rino. Vse dobro ti želimo, ne, na vsej tvoji poti, ne samo glasbeni, tudi slikarski in ostali. Kdaj, najlepša hvala. Ja, se veselim, no, super je bilo, sproščeno, no, tako da. In tako je tudi prav. Varno pot nazaj proti Ljubljani vam želiva. Najlepša hvala. Lepo hvala. Se mejte. Hvala pa tudi vsem vam, gledalci, poslušalci. Še eno jutro je za nami. Tisto prijetno sredino.
Dobro jutro. Radio Maribor.